To jim omogoča nižji strošek za odložene mešane odpadke, saj se povečuje ločevanje odpadkov v gospodinstvih. Tako da se skupaj je prihranek lansko leto presegel 500 000 evrov in tam se približal blizu 7 evrov na položnici za 4-člansko družino. Tukaj je položnica nižja. Spodbujajo menjavo še uporabnih stvari z akcijo Prinesi, odnesi, ki od predlanskega poletja vsako soboto poteka na tržnici. Lastnika je zamenjalo 15 000 predmetov. Uporabnike spodbujajo k elektronskemu plačevanju položnic. Za tiste, ki se odločijo za e-položnico, dobijo ne vem, ali organka ali eno posodo za odpadke in vidimo, da ljudje berejo, ker je ogromno zdaj nazaj prišlo teh izpolnjenih obrazcev in veliko novih e-položnic. Na področju vodooskrbe morajo dokončati regijski projekt hidravličnih izboljšav, v katerem so ob novih vodovodih odprli še novo vrtino za oskrbo 17 000 prebivalcev. Okrog 20 km je še azbestnih vodov, ki jih bo potrebno obnoviti. So pa v dokaj dobrem stanju, tako da nimamo težav na tej vodovodni sistemi, da bi prihajalo do večjih okvar ali kaj podobnega. Več problemov imamo tudi na vodovodu Bizeljsko z glavnim vodom iz PVC-ja, ker imamo zelo pogosto okvarjen tudi velike izgube. Komunala bo letos ustanovila 2 svoji podjetji, socialnega, s katerim se bo potegovala za evropska sredstva, in tržnega. Kot javno podjetje je namreč zavezana k javnim naročilom in direktor meni, da bi prek hišnega podjetja domačini dobili več priložnosti za izvajanje podpornih storitev komunale.